Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni na kanalu Televizije AS v oddaji Župan za vas, kjer vam predstavljamo županje in županje in njihovo delo oziroma utrip v občinah. Tokrat je naša tema energetika in varčevanje z energijo in tako smo se oglasili tukaj v občini Ljutomer pri županji magistri Olga Karba, da nam nekako kaj več pove, kaj se v občini dogaja na področju energetike. Gospa županja, lepo pozdravljeni. Ja, lepo pozdravljeni tudi vi, seveda pa lepo pozdravljam tudi vse gledalke in gledalce Televizije AS. Torej, v teh časih je nekako energetika tista glavna tema, ki se nekako tako ali drugače vsi, s katero se vsi nekako soočamo in ki nekako tudi vpliva na debelino naše denarnice. Ampak vseeno, morda na nivoju lokalne skupnosti, kaj se nekako da narediti pri tem varčevanju z energijo? Kaj te vemo, da stroški so čedalje večje, višje in vemo, da slej ko prej lahko v malhi zmanjka denarja. Točno tako je. Mi smo se tega v bistvu zavedali že na začetku tega mandata, se pravi 2018. leta, kajti zavedali se smo, da če želimo biti seveda ambiciozna občina z veliko število izvedenih projektov oziroma investicij, potem moramo nekje varčevati. Občina je lastnica 11 stavb, kar pomeni, da smo pač pripravili so potrebno dokumentacijo, tudi uspeli dvakrat na razpisu, delali smo dve fazi energetski sanacij. Energetsko smo sanirali stavbe, naša odločitev je dejansko bila pravilna, kajti izvedli smo projekte v vrednosti cirka 7,3 milijona evrov, dobili tudi nepovratna sredstva in pričakuje se nekako, da se porabi manj energije za dve tretjine. To so spodbudne številke, to pomeni tudi, da smo lahko ostale projekte, ki smo jih načrtovali nekako na dolgi rok, tudi lahko izvedli, tako da mi na letni ravni investiramo oziroma kar približno malo manj kot 50% namenimo za investicije. To so spodbudni podatki, kajti zdaj se recimo soočamo z izzivi, ki jih bomo mogli načrtovati tudi v prihodnje. Mene veseli podatek sicer po eni strani, da bodo sredstva za energetske sanacije še naprej na razpolago, sicer iz fonda kohezijskih sredstev, tam bi sicer moglo biti več namenjeno za vodovode in kanalizacije, ampak da vsaj bo, kajti recimo konkretno pri osnovni šoli Ivana Sankarja, kjer smo pač energetsko sanirali samo športno dvorano, ne pa šole, nas čaka kar zalogaj in reševanje obstoječe problematike. Energent, ki ga uporabljamo v osnovni šoli Ivan Cankar, je recimo plin in nas je vodstvo seznanilo, da je recimo za pol leta višji strošek cirka 35 tisoč evrov. Tako da smo zelo hvaležni, da smo se res z pomočjo javno-zasebnega partnerstva z resnimi partnerji odločili za te energetske sanacije. Kajti ne predstavljam si, če ne bi zmanjševali stroške energije pri teh občinskih stavbah, kako bi potem lahko še gradili kako prepotrebno infrastrukturo, ki jo dejansko dogovorimo z našimi občankami in občani. Koliko dejansko zdaj vi s temi izvedenimi projekti pa s tem že nekako privarčevano energijo potem lažje vstopate v leto 2023? Sigurno so to pomembni podatki, kajti mi bi večino denarja, ki je proračunsko namenjen za investicije, porabili za pokrivanje teh tekočih materialnih stroškov. In zato tudi nekako upamo naprej načrtovati druge projekte. Če ne bi tu privarčevali, potem bi nam ta denar seveda šel konkretno za pokrivanje materialnih stroškov. Pripravljamo pa že dejansko dokumentacijo za energetsko sanacijo, tudi športne dvorane želimo namestitev, ne vem, tudi mogoče kakih sončnih elektrarn, to se pogovarjamo. Meni še vedno roji po glavi projekt daljinskega ogrevanja na lesno biomaso je nekoč bil zelo pač ambiciozno zastavljen, vendar pa takrat nismo dobili podpore občinskega sveta. Nažalost, to še je vedno aktualno. Ne nazadnje bi si človek želel, da bi imeli ogrevani bazen v Ljutomeru, tudi gospodarska
gospodarstvo bi se lahko iz nekih skupnih teh energentov napajalo. Imamo poslovno cono, kjer so potrebe in bi mogoče s tem tudi podjetnikom šli malo nasprote. Sigurno delujemo v smeri, tudi v viziji smo zapisali, da bi postali čim bolj samooskrbni, kar pomeni, da bi tudi ljudem nekako pomagali preiti na neke cenejše vire ogrevanja, kar bo v prihodnosti in če bo še podpora nepovratnih sredstev, potem mislim, da bomo na dobri poti. Greste pa tudi v smeri trajnostne mobilnosti, ki nekako tudi ljudi spodbuja, da naj pridejo iz avtomobila na kolo. Na tem področju ste imeli tudi en projekt, morda kaj več besed o tem projektu? Ja, mi mislim, da smo pač najdlje v tem projektu trajnostne mobilnosti. Ne nazadnje smo 2014. Dobili tudi priznanje finalista v Bruslju. Med prvimi smo imeli prometno strategijo v Sloveniji in tukaj imamo nekako smernice začrtane, da dajemo poudarek seveda kolesom in pa pešhoji, kajti pomembno je, da občan skrbi za svoje zdravje. Zdaj smo se priključili projektu Kolesarska veriga na podeželju, tu je vključenih 23 občin, vrednost projekta 1,6 milijona evrov, od tega na občine, ki so na območju Las Prlekija, je projekt vreden 140 tisoč evrov. Mi smo seveda ob sodelovanju, predvsem zdaj podarek na sodelovanju z občino Veržej, spostavili to verigo. Mi smo dobili dve postavlišči za kolesa, 10 koles, se pravi 4 električne, 6 navadnih. Tudi Veržej ima pač postavlišče za kolesa, ker so pač tudi turistično z Banovci vpeti. In pomeni, da si pač lahko najameš kolo, se pelješ iz Ljutomera lahko v Banov, se postiš tam kolo in potem pač ali pa prideš nazaj s kolesom v Ljutomer. To zdaj zelo spodbujamo, kajti mi smo podpisali tudi konvencijo Evropske unije za zmanjšanje CO2. Tu smo vključeni in želimo pač to spodbujati. Je pa to dejansko zastavljeno kot regijska mreža, kamor bodo vključene tudi ostale pomurske občine. Tako da mislim, da je perspektiva, ker se pač želimo razvijati na področju turizma, tudi poudarek na ekolesarstvu in zdaj je trenutno tudi razpis na področju turizma zunaj, tako da spodbujamo nekako tudi naše domače turistične ponudnike, da bi konkurirali za ta nepovratna sredstva, spostavili mogoče kakšne kolesarske kempe in podobne zadeve, kajti pri nas v Ljutomeru je res kolesarstvo zelo v razmahu, saj nam je uspelo kar nekaj teh kolesarskih povezav tudi izgraditi, infrastruktura je dobro pokrita in prav je, da pač raziščemo te naše bisere od Jeruzalema do Bioterm Ljutomera, in da se potem tudi širše zastavi razvoj turizma, kajte dosti krat smo enotnega mnenja, da je samo Pomurje premalo za ponudbo turistom in je treba pač mrežo širiti. Koliko uporabljate kolo pri svojem delu ali pri prostem času? Jaz zelo rada sedem na kolo, še rajši pa hodim peš. Kakšni so na teh področjih, se pravi, tako energetike kot te trajnostne mobilnosti pri vas na občini za naprej? Ja, sigurno bomo pripravili projekt in iskali zasebnika, ki bi bil zainteresiran vlagati tudi svoj denar v energetsko prenovo še preostalih objektov, kot sem že omenila, športno dvorano Absolutno, potem tudi osnovno šolo Ivana Cankarja. Ostali so posanirane. Prizadevanja vem, da so tudi gimnazija Franca Miklošiča v Ljutomeru, da bi tudi oni pristopili k energetski sanaciji stavb. Potem pa še imamo recimo Golarjevo domačijo. Vsekakor pa je potrebno pripraviti tako dokumentacijo in tudi izbrati objekte, ki bodo se seveda tem zasebnikom ekonomsko splačali. Kajti, če nimaš zanimivih projektov, potem tudi težko dobiš zasebnega investitorja. Mi smo do zdaj imeli kar srečo pri tem in tudi s prijavami, tako da bi želeli sigurno še narediti na tem področju določene ukrepe. Prav tako pa neke podporne ukrepe in pomoč, mogoče tudi preko svetovalne pisarne, da bi ljudje tam, kjer je pač to možno, prešli na pač druge vire energije, kot je recimo
izraba sončne energije, ne? In tu bi jim pač želeli ti pomagati, da bi bili čim bolj samooskrbni, da bi ti viške energije tudi se nekje potem vnovčili. Morda še eno vprašanje, malo pogled na, bom rekel, ta evropski na svetovno sceno, ki se dogaja. Nekateri govorijo, da bomo po zimi namrzlem in lačni. Kako vi to kaj pokomentirate? Ja, mene trenutne situacije, ki se dogajajo v Sloveniji in svetovno, seveda zelo skrbijo. Bojim se, da mali človek nima več mesta, tako kot bi mogel imeti, tako kot se spodobi. In mislim, da diktira kapital preveč to, kako živimo. Zato sem jaz vedno zagovornik, da je potrebno se na lokalnem nivoju povezovati, postati čim bolj samooskrben, imeti spoštljiv odnos do sočloveka, do narave, kajti mi ne rabimo dosti, da preživimo. Občutek imam, da se preveč ustrahuje ljudi in naše poslanstvo, kjerkoli bo pač kdo, po moji oceni je, da bomo degradili na odnosih. Ne samo, tudi kaka dobra beseda človeku, da ga spodbudiš, da ga ni strah, da ni utesnjen, ker se preveč pač posluša negativne informacije, bo ključno v prihodnih letih. Jaz mislim, da smo v dveh letih začutili marsikaj, kaj se je spotenciralo, pa pač zbudilo strah pri ljudeh, se je potem izkazalo, da ni bilo tako grozno. In jaz mislim, da tudi zdaj ne bo, da smo še se vedno nekako v tem delu Slovenije ljudje znašli in da bomo se tudi naprej. Zato pa je potrebno, tako kot je nekoč dejal gospod Trstenjak, vkup je treba držati in če bomo mi vkup držali, potem bodo nas tisti, ki zasledujejo tako ambiciozno kapital, težko razdruževali in manipulirali z nami. Občina Ljutomer je pa prejemnica nagrade Global Local v smislu zelo dobrega podpornega okolja za gospodarstvenike. Če morda kaj več poveste o tej nagradi? Ja, mene veseli ta nagrada zaradi tega, ker nekako potrjuje, da je pravilna smer, kamor peljemo občino Ljutomer. Ampak to ni niti približno moja zasluga, ampak je to zasluga našega uspešnega gospodarstva, potem tudi ekipe in tudi tega sodelovanja, ki ga imamo vzpostavljenega z obrtno zbornico, z podjetniki, ne nazadnje posvetovalno telo županije, se pravi mene, sestavljeno iz 10 članov pač z področja gospodarstva, skupaj načrtujemo, skupaj pripravljamo vizijo, se je zdaj pokazalo, da občina Ljutomer pa je neko spodbudno, podporno okolje, zaradi tega smo tudi sedaj seveda prejemnik te prestižne nagrade in tukaj gre res iskreno zahvala našemu gospodarstvu, ki je uspešno. Naša naloga pa je, da skupaj z njimi nekako evidentiramo njihove potrebe, želje, da načrtujemo tudi neke ukrepe, da bodo tudi oni lažje prebrodili krizo, da bodo ohranjali pač ta delovna mesta, ki jih imamo. Ne nazadnje se zdaj številnimi pogovarjaš, da je manjko delovne sile. Prej je bila problem brezposelnost, zdaj je manj kot delovne sile in upam, da se bodo tudi neki ukrepi zgodili, da pač tisti ljudje, ki ne vidijo izziva zdaj v zaposlitvah, da bo se tukaj tudi neko razmerje spostavilo in neki ukrepe za spodbujanje tistih, ki pač nimajo tako pretirane želje delati, da bi vseeno poprijeli za delo in da bi skupaj ustvarjali neko lepšo in boljšo prihodnost. Gospa magistra Olga Karba, hvala lepa za vaš čas in hvala lepa za zanimivo debato. Hvala lepa tudi vam.